odgovornost. Spoznajte Lovra. Lovro je mož, oče in najboljši mizar v mestu. Rad ima svoje delo, od dizajna do lakiranja in vse vmes. Vsi ga imajo za odgovornega. Morda je celo najboljši mizar v državi, a da to dokaže, mora zmagati na natečaju Naj slovensko pohištvo. Časa je le še mesec in pol. Prvi teden raziskuje in riše koncepte, drugi teden riše načrt, tretji teden ugotovi, da je v zaostanku s projekti za svoje stranke. Četrti teden skuša nadoknaditi tisto, kar je zaradi natečaja pri svojih strankah zamotil. Peti teden potrebuje odklop. Otroci imajo zimske počitnice, zato gre z družino smučat. Šesti teden skuša uskladiti delo za stranke in za natečaj, a obupan ugotovi, da mu ne bo uspelo. Svoj nečisto končani izdelek vseeno odpošlje. Čez dva meseca izve, da njegova dnevna soba na natečaju ni zmagala. Še več, uvrščena ni bila niti med 10 najboljših. Zmaga Matjaž, ki ga Lovro pozna. Kljub temu, da dela ni upravil, kot bi ga lahko, se Lovro po glavi motajo misli kot: Matjaž ni bil nikoli boljši od mene. In same veze in poznanstva, ter zmagovalec je bil določen vnaprej. Zre skozi okno. Umiritev mu pomaga predelati občutke. Da se stvari niso išle, kot sem želel, ni smiselno kriviti okolice. Marsikaj je bilo v moji moči. Ta natečaj bi z lahkoto osvojil, če ne bi oddal nedokončanega pohištva, če ne bi šel z družino smučat, če bi bolje postavljal prioritete. Tudi nakup čovna bi lahko odložil za dva meseca. Lovro ve, da to, da je dober mizar, ni le njegova zasluga. Odgovoren je, da talente, ki jih je dobil, tudi razvija in iz njih nekaj naredi. A pride nova priložnost. Razpis za pohištveno opremo Fakultete za arhitekturo. Dvomesečni rok. Oprema jedilnice, dekanove pisarne in 12 predavalnic. Lovro si postavi jasen cilj. Razmišljal ne bo o ničemer drugem kot o natečaju. Popoln fokus, ne levo in ne desno. Ni časa za prijatelje, otroka, ženo. No, za stranke, ki jim je obljubil, mora delo vseeno dokončati. To dela po noči. Sicer pa nobenega izleta, gibanja, časa za odnose. In Lovro zboli. Težko telo, glavobol, bolečina, nobene moči, čas za premislek. Kaj delam sebi, ženi in otrokoma? Zakaj ne znam svojih odgovornosti normalno uravnati? Lovro poišče pomoč. Na projekt povabi mlada absolventa arhitekture, Roka in Davida. Delamo 8 ur na dan, nič več in nič manj, vsak dan razen nedelje. Želim, da sta pri delu odgovorna in samostojna. Ko se zatakne, pa me pokličita. Podajo si roke in hitro napredujejo. Miza za risanje, omara za predavalnico, stol za jedilnico, stol za predavalnico in tako naprej. Izgleda odlično, si zaploskajo. Načrte in 3D vizualizacije fakulteti pošljejo 2 dneva pred rokom. Naredili so vse, kar so lahko, in še več. Dekanu so stol celo izdelali in poslali na ogled. A težav še ni konec. Zaradi hitenja Rok in David pred zaposlitvijo nista opravila izpita iz varstva pri delu. Na vrata potrka inšpekcija. Sodelavca tečeta skozi zadnja vrata. In Lovro se ves prepoten zbudi. Tudi v odnosu do zakonov se mora vesti odgovorno. In pride tista težko pričakovana sreda. Razglasitev rezultatov. Zmagovalec natečaja za pohištveno opremo Fakultete za arhitekturo je mizarstvo Lovro. Veselje je na vrhuncu. Pice, pijača, lokalni glasbenik. Kdor pride mimo, je dobrodošel na največjem slavju tega leta. Sredi vrveža pa se Lovro skupaj z ženo nekoliko odstrani. Se ji opraviči za vse zablode preteklih mesecev ter doda. Na toliko stvari je potrebno misliti. Podjetje, najin odnos, otroka, sodelavca, zakonodaja, množenje svojih talentov, pa zdravje vseh nas. Ni lahko živeti odgovorno. Je pa mogoče in tudi edino prav. In kaj se mi lahko naučimo iz Lovrove zgodbe? Prvič, o odgovornosti lahko govorimo na 3 ravneh. Osebna odgovornost je to, kar čutimo sami. Skupnostna je, kar delamo v odnosu do drugih.
pravno raven odgovornosti pa urejajo na primer zakoni. Drugič, odgovornost živimo v vseh svojih vlogah, kot starši ali otroci, šefi ali zaposleni, v odnosu do države, narave ali do Boga. In tretjič, odgovornost raste z osebo. Ko smo mlajši, se je zahteva manj, ko odraščamo pa več. Prizadevajmo si, da bomo jutri za odtenek bolj odgovorni, kot smo bili danes.